Vožnja z Jupolom in Denisom Avtičem. Barvaš? Potem barvaj z najboljšo barvo Jupol Classic. Ob nakupu 15 litrov Jupol Classica dobiš liter in pol za ston. Zraven pa še skupaj z vodom Anina Zvezdica pomagaš obnoviti Center za usposabljanje, delo in varstvo oseb z motnjami v duševnem razvoju Dolfke Boštjančič iz Drage. Kako visoko je že zrasel Jupol meter, preveri na radioena.si. Najnovejše